Tako, potem pa lepo pozdravljeni v naslednjem videu, danes gremo spet na rekorde, pri Plant Raising 2, danes spet v tem rezu, v Kicking in the Friday. Tukaj da vidite malo rezultate, imam 27k in pa 6 točk. Prvi je naš admin z 29k točk, bom poskušal tam rezultat izboljšati, pa gremo. Najprej distanc z snowmobilom, tukaj da vidite moje karte, nič kar posebnega. Skoraj nič nimam update-om, pa lahko začnemo. Pa gremo, pa da vidim, kak daj še prijem. Super, 9700 točk. Pa gremo v poslednjo, long jump z monster trackom. Tukaj da vidite moje karte, tudi nič kaj posebnega. Pa lahko kar začnemo, pa da vidimo, kaj da je skočilo. Naslednji stand coin se z bugijem, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj posebnega. Začnemo pa da vidim. Naslednjo time attack z formulo, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj posebnega. Lahko kar začnemo. 3, 2, 1, go! Točke 27000, 900 točk. Hvala, pa se vidimo naslednjič.